Zdaj bomo naredili sarme iz riža, malo korenčka, mešano meso, suhi paradižnik, suha rebra, svinska, mečken, jagnječa, suha čebulca, mascarpone, jabuk, modre rozine, peteršilj, bazilika, timija. Jabuk, prekajena rdeča paprika, mascarpone, dve žlice. Isto prekajeno meso noter daš v bistvu za aromo, ne? In zato moraš tudi znati dobro odmeriti, to je začimba v bistvu. Ne? To je aroma, ja. Bazilika. Meso si stehtal? Mesar je 633. A čebule veš, koliko je? Tole. Potem pa še. Čebule ne. Suhi paradižnika. 1, 3. Suhi paradižnik nam da čudovito kislino. 3 česenčka. Tobasko malo. In seveda solimo, ne? Uporabim himalajski sok, ki da malo boljšo aromo. Solimo zelenjavo, meso bomo posebej soliti, ne? Še timijan. Malo origano. Origano, ne? Malo pehtrana. Dal svinsko. Zaradi tega, ker je bolj masno, so posebej soli, majhno pohra, v zelenjavo damo goveje, kar direkt, jaz ga ne bom pražil, ne? Ker goveje je škoda pražiti, ker se samo izsuši. Ne? Meso in čebula so se zedinila, lepo aromatično okusne. Zdaj pa gremo v riža. Zdaj zelenjavo. Malo zmanjšamo ogen. Zdaj dobro zmešam. Zdaj osolite po potrebi. Tole zdaj le majčkano hladi bulca. Logika je sledeča. Tole spodi se bo žgalo, a ne, in bo sproščalo aromo na vzgor v sarnice. V Franciji si še snemal one batke, koliko nisi bijal v konu. Se spomneš? Tiste batke, piščance, ki si snemal. Vem pa šel v Francijo. Ja. Mislim, koliko snemal? Nisem bijal v nekaj štari. Ne? A veš, a spomneš, ti si dobro recebil? Ja, veš, kaj. Veš, ko so tako po konu stali? Zdaj malo pa ritmiku, tako gosko. Slano je pa kislo, pa bo se pa carira. Takole. Če lepo zlagano položimo.
površine. Dva česnička, jedna merica vode. Na koncu še kmečkano upoljimo. Yeah.